Kar naprej. Živjo. Zdravo. Pozdravljena, Tadeja. Živjo. Jaz sem psihologinja Kremžarjeva. Mi poveste, zakaj ste me danes obiskali? V bistvu so me starši prisilili, da pridem sem. Ja, starši sem govorila in so kar zaskrbljeni. Bi mi lahko vi mogoče malo povedali več o tem, zakaj gre? Motnje hranjenja predstavljajo široko skupino psihiatričnih motenj, ki so povezane z nastankom nezdravih načinov prehranjevanja. Največkrat sta za motnje hranjenja značilna strah pred debelostjo ter patološka preokupiranost s težo in obliko lastnega telesa. V tem delu se bomo posvetili raziskovanju, katere so najpogostejše motnje hranjenja, kakšni so simptomi, ki jih opredeljujejo, ter prikazali primer terapevtske tehnike za njihovo obravnavo. Težko govorim o vsem tem, ampak imam težave z hrano, oziroma bolj natančen s prenajedanjem. Gre v bistvu za to, da se pač prenajem in pol se počutim krivo, ker pojem toliko hrane in bruham in imam odvajala in ne vem, ne počutim se dobro, sram me je na splošno. Kot sva poudarili pri nekaterih drugih motnjah, vsak spremenjen ali neustrezen vzorec prehranjevanja še ne pomeni nujno diagnoze motnje hranjenja. Pri motnjah hranjenja, o katerih bomo govorili v tem delu, gre za duševne bolezni, ki imajo resne posledice za zdravje in so lahko življenjsko ogrožajoče za posameznike, pri katerih se pojavijo. Njihovi simptomi, intenziteta in trajanje ustrezajo diagnostičnim kriterijem mednarodnih klasifikacij bolezni. Po drugi strani pa nekateri spremenjeni vzorci prehranjevanja sicer lahko predstavljajo dejavnik tveganja ali opozorilni znak za razvoj motenj hranjenja, ni pa nujno, da se bodo motnje hranjenja iz teh dejansko razvile. Med motnje hranjenja uvrščamo anoreksijo nervozo in bulimijo nervozo, ki sta v splošni populaciji najpogosteje omenjeni v povezavi z diagnozami motenj hranjenja. Poleg tega še kompulzivno prenajedanje ter nekatere novejše oblike motenj hranjenja, kot sta ortoreksija in bigoreksija. Ena izmed bolj poznanih motenj hranjenja je anoreksija nervoza. Je sindrom, ki ga označujejo 3 kriteriji. Prvi je vedenjski in sicer samoinducirano resno stradanje. Drugi psihopatološki, ki je nenehna, neizprosna potreba po vitkosti ali izrazit strah pred debelostjo. Tretji pa je prisotnost zdravstvenih simptomov in znakov, ki so posledica stradanja. Da bi postavili diagnozo anoreksije nervoze, morajo našteta vedenja oziroma psihopatologija trajati vsaj 3 mesece. Kolikrat na teden pa se vam zgodi kaj takega, da se prenajeste? Mislim, odvisno ful od stresa, ki ga imam. Lahko je en teden brez ničesar, da je vse normalno, ali pa večkrat na teden. Tako da so te epizode prenajedanja odvisne, kaj bi rekla, od nekega čustvenega stresa, od zunanjih dogodkov, od česa? Mislim, večinoma od stresa, po mojem, ker ne vem, recimo, ko se učim za kakšen izpit, takrat je res so bolj pogoste take epizode. Ali pa če se počutim, da me ljudje ocenjujejo, da vidijo, da sem debela in meni res ni prijetno ob tem. Pogosto, a ne vedno, je anoreksija nervoza povezana tudi s telesno distorzijo, torej z nerealnimi zaznavami, da je telo posameznika vedno večje, kljub očitnim znakom zdravstvenega stradanja. Poznamo 2 podtipa anoreksije nevroze: restriktivni in purgativni tip. Restriktivna anoreksija se povezuje z izgubo na teži, z drastičnim zmanjšanjem količine zaužite hrane. Pri purgativni anoreksiji pa gre za ohranjanje nizke telesne mase z bruhanjem, pojavljajo se tudi občasni napadi prenajedanja ter zloraba odvajal in diuretikov. Vsem podtipom je skupna visoka stopnja poudarka, ki ga posameznik z anoreksijo daje vitkosti,
Ta pa včasih predstavlja edini vir samospoštovanja. Telesna teža pri ljudeh z anoreksijo nenehno preokupira misli, razpoloženje in vedenje. Okay. In kako se potem počutite v teh epizodah prenajedanja in potem recimo, ko bruhate, kakšna čustva pridejo? V bistvu sram največ, krivda, ker nočem, da se mi to dogaja. In pa sploh pa še brala sem, da pridejo še druge zdravstveni problemi, pol z zobmi, pa z požiralnikom. Pa jaz sam hočem imeti lepo postavo, pa ne teh drugih zdravstvenih težav. Podobno kot pri nekaterih drugih duševnih motnjah, gre tudi pri anoreksiji nervozi večkrat za komorbidnost, torej sočasno pojavljanje več različnih motenj. Najvišja komorbidnost anoreksije nervoze je z depresijo, in sicer v 65% ter socialno fobijo v približno 35%. Anoreksija nervoza se med drugim povezuje tudi s pogostejšo prisotnostjo potez mejne osebnostne motnje ter obsesivno-kompulzivne osebnostne motnje. Pri osebah z anoreksijo nervozo se pojavlja tudi več nestrpnosti do negotovosti in perfekcionizma v primerjavi z normativno populacijo. Vzroki nastanka anoreksije so izredno kompleksni ter vključujejo biološke, socialne in psihološke dejavnike. Veliko pogosteje se pojavlja pri ženskah, po nekaterih izsledkih tudi 10 do 20krat pogosteje kot pri moških. Na približno 5% se ocenjuje tudi število mladih žensk, ki sicer imajo nekatere simptome anoreksije, a ne dosegajo vseh diagnostičnih kriterijev. Ponavadi se začetki motnje pojavijo v obdobju mladostništva, motnja pa se pogosteje pojavlja med mladimi ženskami v poklicih, ki zahtevajo vitkost, kot so na primer manekenstvo ali balet. Po mednarodni klasifikaciji bolezni je bulimija nervoza sindrom, za katerega so značilna ponavljajoča se obdobja preobjedanja in pretirane skrbi za nadzorovanje telesne teže, kar vodi v svojstven vzorec preobjedanja, ki mu sledi bruhanje in uporaba odvajal. Kot je značilno pri drugih motnjah hranjenja, je tudi bulimija nevroza povezana s patološko preokupiranostjo s težo in videzom lastnega telesa. Kako pa to vse skupaj vpliva na vaše odnose? Na odnose s partnerjem, starši? Ja, ne preveč dobro. Zelo se oddaljim od ljudi. Sploh od staršev, to sem opazila. Sam nočem, da vejo, da se prenajedam, da pol bruham. Nočem, da vejo karkoli od tega, ker se pač gnusam sama sebi in krivo se počutam še bolj, ko gre do drugih ljudi. Ja, okej. Ne preverim malo, če prav razumem. Rekli ste, da imate že kar nekaj časa težave s prenajedanjem, ja, da se vam to prenajedanje bolj verjetno zgodi, ko ste v čustveni stiski, ko so kakšni zunanji pritiski ali pa ko so kakšne težave v odnosih. Ja, sem prav razumela? Ja. Potem, ko se prenajeste, tudi bruhate ali pa vzamete odvajala. Ja. In potem imate velikokrat občutke krivde, gnusa, sramu. Ja. Neprijetni občutki. Ja, ekstremno neprijetni. Pa si znate kako pomagati? Ne, to je tudi problem, ampak jaz bi si res rada znala pomagati. Pa najdla pomoč. Novejši obliki motenj hranjenja sta ortoreksija in bigoreksija. Pri ortoreksiji nervozi gre za patološko obsedenost z zdravo hrano, kar vodi do izrazitih prehrambenih prepovedi. Bigoreksija ali z drugimi besedami mišična dismorfija pa se nanaša na posameznikovo obsesijo z mišičastim telesom. Kompulzivne vedenja vključujejo na primer preživljanje ogromnega števila ur v fitnesih, zapravljanje velikih količin denarja za pogosto neučinkovita prehranska dopolnila, nenormalne vzorce hranjenja ter tudi zlorabo substanc, kot so recimo anabolni steroidi. Velikokrat so v ozadju motenj hranjenja nizka samopodoba, nizko samospoštovanje ter zmanjšan občutek nadzora nad svojim življenjem. Nekatere raziskave pri športnikih so povečano tveganje za razvoj motenj hranjenja povezale tudi z visoko stresnimi okolji, kjer je veliko pritiskov na posameznika, bodisi s strani trenerjev, sotekmovalcev ali širšega okolja,
predvsem glede teže, mase in videza. Motnje hranjenja so pogostejše v vrhunskem športu ter v panogah, kjer se uspešnost povezuje s težo. Takšni so recimo športi s težnostnimi kategorijami, recimo borilni športi in veslanje. Potem športi, kjer se ocenjuje estetska oziroma slogovna komponenta, na primer gimnastika in umetnostno drsanje. Ter športi, kjer nizka telesna masa predstavlja tekmovalno prednost, na primer smučarski skoki ali športno plezanje. Pri glasbenikih oziroma pri neplesnih izvajalcih nasploh je pojav motenj hranjenja slabše raziskan. Vsekakor pa, podobno kot v športu, tudi v glasbenem okolju obstajajo določeni elementi, ki se povezujejo z razvojem neustreznih prehranjevalnih navad. Pojavljajo se na primer pritiski strani profesorjev, staršev, medijev, agencij ter visoke zahteve tekmovanj in avdicijskih nastopov. Pritiski mnogokrat prihajajo tudi strani sovrstnikov ali kolegov iz orkestrov, skupin, ansamblov, ki od mladih nadarjenih glasbenikov zahtevajo vrhunskost. Leti pa to pretirano samokritičnost ponotranjijo. Dejavniki tveganja za razvoj motenj hranjenja so tako lahko tudi težnje po perfekcionizmu ter zahteve, da ustrezamo določenim lepotnim standardom in kriterijem privlačnosti, če želimo v izvajalski umetnosti uspeti. Prav zaradi vseh naštetih dejavnikov tveganja, ki so značilni za visoko storilnostna okolja glasbe in športa, je skrb za vzpostavljanje psihološke varnosti in upoštevanje standardov zaščite ključna. Ja. Mogoče lahko danes probava z eno tehniko, ki malo razjasni oziroma malo začnemo s to tehniko razmišljati o vzorcih hranjenja in o tem, na kak način se ti vzorci hranjenja povezujejo z našimi čustvi. Se vam zdi ta tehnika zanimiva, sprejemljiva oziroma bi si želela probati? Ja, sam ne razumem, kako to deluje. Gre za eno tehniko, ki v kognitivno-vedenjski terapiji rečemo dnevnik hranjenja in čustev. Ja, je v bistvu zelo enostavna. Vsak dan v bistvu samo zabeležite to, kar pojeste, ja, in ob tem zabeležite tudi čustva. Probate zabeležiti čustva, ki se pojavijo pred tem, ko kaj pojeste, in pa tudi čustva, ki se pojavijo potem. Ja, s tem ampak moram jaz zapisovati vsakeč, karkoli zaužijam in zraven še čustva. Ja. A ni pa to, da se še bolj ukvarjam s hrano, razumem čist. Na nek način ja, ampak obenem nam to, da zapisujemo ta naša čustva, v bistvu pomaga, da se od njih tudi malo oddaljimo. V pogovoru s klinično psihologinjo je bila prikazana tehnika pisanja dnevnika. V tem primeru dnevnika hranjenja in čustev. Zapisovanje lahko pacientu pomaga, da se lažje distancira od lastnih prehranjevalnih navad ter duševne dinamike, ki je v ozadju teh vedenj. S časom se uči razvijati večjo objektivnost do teh vsebin, pomembno pa je, da se metod in tehnik loteva postopno in brez občutka pritiska, ki bi lahko imel nasprotni učinek. Samo opazovanje z dnevnikom lahko pomaga tudi pri zaznavanju in sledenju spremembam na bolje, ter tako zmanjšuje napetost, vpliva na izboljšanje razpoloženja in motivacije. Uporaba metode samoopazovanja mora biti smiselno in utemeljeno umeščena v terapevtski proces. Zato je pri tem ključna ustrezna strokovna pomoč. To življenje damo na papir in je potem vse skupaj malo lažje. Tako da to je v bistvu ena funkcija. Druga funkcija pa je, da opazujemo vzorce samega prehranjevanja in čustvovanja. Ja, torej zabeležimo, ne vem, danes sem pojedel toliko pa toliko, oziroma sem pojedla toliko pa toliko. Počutim se žalostno. Ja, počutim se, sama sebi se gnusim. Ja. In s tem pravzaprav začnemo delati na naših čustvih in začnemo opazovati naše vzorce, ki se povezujejo z samim prehranjevanjem. To je pravzaprav šele začetek vsega skupaj, začetek procesa, ki ga zasledujemo na poti zdravljenja teh težav. Ja, kaj pravite? Ja, lahko probam. Potem pa, če želite, lahko pridete še naslednji teden, pa nadaljujeva. V primeru doživljanja stiske je pomembno, da se o tem z nekom pogovorite oziroma da poiščete strokovno pomoč.
Zelo pomembno je zavedanje, da nismo sami ter da obstajajo učinkovite metode zdravljenja in pomoči, ki lahko pomembno izboljšajo naše psihofizično zdravje in počutje.